akcija poteka očitno zelo aktivno, še vedno. Otroke ves čas motiviramo na sami poti, da jih seznanimo z odpadki, z nepravilnim ravnanjem z odpadki, kam ti odpadki v bistvu spadajo. Danes moram reči, da na žalost morda v naši skupini še zelo mala udeležba, tako da smo pričakovali morda malo več udeležbe. Hkrati mogoče malo na to vpliva tudi slabo vreme od včeraj, ampak si tudi bodoče želimo, da bi te akcije bile mogoče tudi malo bolj obiskane, tudi strani starejših občanov, mogoče zelo ena lepa pohvala otrokom, ki so zelo pridni danes tule, sodelujejo, tako da res hvala otroci, da ste tukaj danes in da pomagate, tako da celokupno bi rekla, da je akcija uspešna.